vprašala glede Mijića, poslanca Mijića. Vi ste ga v bistvu podprli, ste rekli, da gre za borbo na trgu, pa vendar kaže, podjetje ni plačevalo prispevkov, zato je FURS tudi obvestil Zavod za zdravstveno zavarovanje, v bistvu, da so ga uvrstili na črno listo, da ni mogel več zaposlovati in je zato podjetje zašlo v težave. Torej gre za neke vrste sistematično zlorabo delavcev. Absolutno. Kaj menite o tem, ste spremenili svoje mnenje in kakšne bodo posledice za delavce? Strinjam se z vami, oporekam samo v tem smislu, da sem jaz kogarkoli podprl. Sploh pa ne v tem smislu, ko je nek odnos do delavcev, ki mi zares pomenijo v mojem delovanju skozi življenje vedno največ. Do mene vsak dan prihajajo določene informacije, zadnji teden recimo, o delovanju gospoda Mijića v preteklosti. In ob tem vam lahko povem, da sem tudi danes vedel nekaj spet novega, ker me je zelo razžalostilo in absolutno obsojam. Ker pomeni, da sem se iskreno pogovoril z gospodom Mijićem, obsojam vse, kar je bilo storjeno, negativno storjeno na račun delavcev v podjetju, ki ga je on sicer podedoval, ampak to mene pravzaprav v tem momentu niti ne zanima. In vam moram povedati, ekskluzivno tokrat, da sem kontaktiral gospoda Lukića, ki predstavlja te delavce. Od njega nisem pričakoval nekega pozitivnega odziva ali pa neke roke sodelovanja zaradi tega, ker je pač strankarski kolega in pa predstavnik stranke Levica, pa vendar sem mu ponudil možnost, da pokliče vse delavce k meni na zagovor oziroma na razgovor, da se pogovorimo o tem, koliko tega dolga zares obstaja. In vam povem, da odziva nazaj še seveda ni bilo, zato ob tej priliki pozivam popolnoma vse delavce, ki jim je gospod Mijić ali pa njegovo podjetje karkoli dolžno, da pridejo do mene. Jaz jim bom njihov dolg pokril iz osebnih prihrankov in potem to reševal bodisi preko odkupa terjatev, bodisi preko asignacije, faktoringa, kakorkoli že, z gospodom Mijićem. Ampak v vsakem primeru želim, da ti delavci pridejo do mene in še enkrat zagotavljam, da bom jaz osebno, kot Zoran Stevanović, pokril dolgove do teh delavcev iz naslova osebnih ali pa lastnih prihrankov in da želim, da niti en delavec v Sloveniji ne bo prikrajšan za popolnoma nič. Obenem bomo sprožili v okviru stranke disciplinske postopke zoper gospoda Mijića. O tem se pač jaz ne morem sam odločati kot predsednik stranke, ampak morajo na temu delovati organi stranke in bomo videli, kako se bomo odločili glede na vsa dejstva, dokaze, sume, indice in bomo z disciplinskimi postopki zoper njega nadaljevali, ne izključujemo pa nobene možnosti, danih možnosti v skladu z našim poslovnikom. Še enkrat omenjam, danes sem kontaktiral gospoda Lukića, bila je ura okrog 8:30, ne držite me zdaj točno za besedo. Njegov posmehljiv odgovor v smislu, da ne želi sodelovati v tej zgodbi, ampak še enkrat, glede na to, da nimam direktnega kontakta do teh delavcev, še enkrat pozivam vse delavce, katerim je Mijić dolžan, pa to ni moja krivda, čutim se objektivno krivega izključno kot predsednik stranke, ampak to ni moja krivda, niti to ni nihče v zgodovini Slovenije storil, niti poslanci tistih strank, ki bi se morali boriti za pravice delavcev, ampak jaz sem prvi, ki ponujam svoje osebne prihranke za to, da pokrijem stroške ali pa pokrijem dolg, ki ga je povzročil človek, ki je tudi na podlagi mojih ramen, mojih pleč, mojega hrbta prišel v ta parlament in jaz želim to sanirati in še enkrat pravim, iz naslova svojih osebnih sredstev ponujam pomoč vsem delavcem, ki so bili kakorkoli oškodovani s podjetjem, ki ga je z dolgom prevzel gospod Mijić, ampak delavci morajo biti prvi poravnani in jaz to garantiram, da bo izvedeno. Torej, glede na dejstvo, da to ne bo šlo preko domnevnega predstavnika teh delavcev, ne pristajam na politične parole, ne pristajam na politične obračunavanja, pozivam vsakega delavca, ki mu je to podjetje dolžno, ki bo znal izkazati ta dolg, da bom jaz osebno iz lastnih prihrankov pokril ta dolg. Zdaj, ampak enih stvari se ne
da popraviti za nazaj. Mediji poročajo, da je eden od teh delavcev žal tudi umrl. Absolutno se strinjam, jaz seveda nimam vpliva na to, niti ne morem. Mislim pa, da ima družina v Bosni. Absolutno se strinjam. Zdaj, ne, meni je izredno žal za tragedijo, močno dvomim, da ljudje umirajo zaradi določenih poslovnih poti, ampak v vsakem primeru mi je izredno žal in če lahko kakorkoli pomagam pri temu, da pomagam svojcem, ki so kakorkoli oškodovani s temu, z veseljem. Pa mene še zanima, kaj pa menite o delovanju gospoda poslanca zdajle tam na železniški postaji, kjer naj bi delal preko voda, preko ženinega podjetja, v bistvu na enem največjih vladnih projektov, gre za 200 milijonov in da gre tukaj tudi za neko nasprotje interesov. Tukaj je zelo veliko tveganje za korupcijo. Tako, kot sem vam povedal, jaz sam bom danes sprožil vse disciplinske postopke, ki mi jih statut stranke, pa tudi poslovnik stranke dovoljuje, da zoper gospoda Mijića uvedemo te postopke, bomo videli, kaj se bo ugotovilo in kako bodo organi stranke na podlagi tega delovali.